Zakaj torej potrebujemo izometrično projekcijo? Si lahko predstavljaš predmet, ki je prikazan spodaj v pravokotni projekciji, kako izgleda v prostoru? Ker je to zelo težko, predmet raje narišemo tako, kot izgleda v prostoru. Pravimo, da ga narišemo v prostorski projekciji. In ena od prostorskih projekcij je izometrična projekcija. V izometrični projekciji si torej lahko enostavno predstavljamo predmet, saj izgleda tako, kot v resnici. Vendar, če želimo predmet videti prostorsko, ga moramo najprej na poseben način v prostoru obrniti. Poglejmo si korake. Predmet, na primer mizo, najprej opazujemo s sprednje strani. Nato ga zasukamo v obratni smeri urinega kazalca, tako da vidimo v enaki meri sprednjo in levo stran mize. Sedaj mizo nagnemo proti nam, tako da vidimo tudi zgornjo ploskev mize. Izkaže se, da pri 30-stopinjskem nagibu predmeta proti nam enakovredno vidimo vse tri strani predmeta, torej sprednjo, levo in zgornjo. Od tu izhaja standard, kako rišemo predmete v izometrični projekciji, kar si bomo pogledali v nadaljevanju. Torej, kako narišemo predmet v izometrični projekciji? Najprej narišemo vodoravno ali horizontalno črto. Nanjo narišemo pravokotnico, to je os Z. Sedaj narišemo osi X in Y pod kotom 30 stopinj glede na vodoravnico. Imamo dve možnosti, lahko jo narišemo 30 stopinj nad vodoravno črto, kot v tem primeru, ali pa 30 stopinj pod vodoravno črto. Razlika je le v tem, da če jo narišemo nad horizontalno črto, potem začnemo risati predmet v spodnjem sprednjem delu, če pa jo narišemo 30 stopinj pod horizontalno črto, potem začnemo predmet risati v spodnjem zadnjem delu predmeta. Sedaj na os X nanašamo dolžino, na os Y širino ter na os Z višino predmeta. To je torej koordinatno izhodišče za risanje predmeta v izometrični projekciji. Kje pa uporabljamo izometrično projekcijo? Uporablja se na primer pri montažni risbi izdelka, potem v proizvodnji za prikaz sestavljanja delov v celoto, v arhitekturi za risanje notranje opreme, v likovni umetnosti za oblikovanje reklamnih plakatov. Torej na splošno lahko rečemo, da se uporablja tam, kjer želimo predmet prikazati tako, kot izgleda v prostoru, saj si ga v pravokotni projekciji težko predstavljamo. Sedaj si na spletnem portalu Edmodo najprej oglej video, ki prikazuje risanje kvadra na spodnji sliki. Nato si oglej še video, ki prikazuje risanje zmagovalnih stopničk, sestavljenih iz Lego kock na spodnji sliki.